začetek, akcije, zdaj. Testni šoti. Star, veš kaj, sem včer sedel, sem malo poplabiš, veš. Stoji tako, glej sliko, čekaj. Se ne vem, kvala, kuk naj. Glej naš udeležen. Definitivno. No, to je Nejc. On je glavni snemalec. To je kamera. Velik vredna. Velik. Ej, Nejc. Ja. Te zjebe. Če me zjebe. Tukaj vidim Simona. Divi človek. Šef akcije. Vse. Ugotovili ste, Aljaš. In tu padlo Mimi. Ajda. Ajda. Ja, ajda. Ajda, je brez naziva, vidiš? Se pantomimi tudi. Spodično. Samo, zdaj se še... Jaz sem še pantomimi. Jaz sprav še tudi nisem, veš. Le, on je unik. Ajda. Zdaj, tudi Simon ni. Jaz sem izvršna procent. Simon. Se prečem, izvršna procent, ajda. Že kregan. Simon. In zdaj malo zoomiramo. E, to je pa Mimi. To je pa lepo. Evo, španske nadaljevanke 100%. Poglejmo si ga še. Čakaj, še iz drugega profila. Fantastično. O, jaz sem to lepa ni ful. O. Ženske, napadite. Točnik, porno zvezda, da te kje povedal. Kjer položaj te najbolj Simon. Všeč? Kaj te najbolj všeč? Kaj imaš pa ti o razbitu, letno razbitu? Fak, što? Kako se ona dva zelena. Kaj ti dansko snemaš? Ja. Alo, tale sta ti je čisto kurcu, majke mi. Ej, servis, kam rečeš nevaj se razbiti? Ja, ti imaš tuše. No, prosim. Enga, jeste je sam še jedan noter. Ja, pa... Okay. Tu, ne, ne. A vi ste zdaj primerili posnetke, če so za to zdobili? Ja, nekaj tem stilu. Ja? Če je za 3 ure in po. Kaj mlak da žiš, lej. Vi ste zajemani. On je zajeben model. Kako znate ovoga francoza, ko tako je furiš tila, kaj je? Remi Galardo, znate? Kaj gremo eno tako, da ti damo kadr. Samo on je zajeben, ne? Ti? On je živpa, ne? Ej, zdaj višli, pa tako free hugs. Je free hugs. Kaj je to? Free hugs. A ja, free hugs. Ja, pol moš me tap. Ti imaš tak? Tak. Grug hubo na koncu. Ej, kolikrat se objame, Olja? Ful bengsto. Enkrat med cao, pa enkrat z drugimi. Kaj je to? Ne, to moš tako, veš? Veš, kaj ti je tako. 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 Mi jih poslušamo skrile. Zdaj zombi hojo. Ne, pa, če si si kako brd. Če te mi, boj te staj. In tako, če bodo udeleženci prehitro hodili, kukor so navodila. In tako se poj postavijo pr kredah pa na prešercu. Poj tako bo buffering. Autofocus, vau. Ja. To ima nekaj enda, stegnini enda od strane, začetko. Ja, pa magar tudi vi jih usmeri se. Kar reči, levo, levo. Ja, bo mogo, ja. Da se vidi, kaj je rastilo. Ja, veš, kaj je fajn, če bi jaz snimil, kako bom jaz dol padel. Kaj boš ti, sproti, ne vem? Tanker, dom. Nekje na strehi? Ja. Zdaj vam šli pogledat. Aljaš, kje je točno? Aljaš. Ja, si, jaz poslušam. Povej mi, kaj, kje hočeš ti risat. Pet bel sem. Od tega naprej, ok? Kako se trese, kurba, vse. Ful, to viš gnižiš za tem stojalom, ne? Ja, pa te. A si ne v to lužo, ker nimaš držnih hlad, prosim. Penja mi ne po lužah, ja, ti tudi nimaš, niti škorno. Adio. A zdaj ti kar snemaš? Ja, tako pa ne. Ja, ne vem, prašam. Kdo pa hitr, ej. Dobar je zakon. Evo, daj kapsulo v usta. Pa približan, posle ti mora pa malo sline nabrat in kaj se... Sem ne še zdaj, ej. Približan 10, čez 2 bojo tukaj folk. A ja, no se pa ti bomo videli, kako se naredamo. Kole, kak se drži, kaj... Stari, ful bo dobro, eno vodo me pa, veš. Zasprat pa. Ne zasprat.
Pa sve cool slina, da ni preveč redko. Kar ven spust, daj, kar imaš. Pa ne na tla, poseb. Plun nase, prosim. Plun si v ho, stari, ne veš. Povej. Pa nanga plun. Jaz sem zdole v Tivoliju nek. Ne, ne. Plun nanga. In kukaj, kva sem za lepo. Kaj ne rečem? No, prehit hodijo, prehit, to je problem. Če bi nalit 100 folka, Simon se mu smeji. Kakšen hihitavec. Ajda, povej mu, da bi jaz malo zamudil, ker moram varnostnika počakati še na 10 minut. Jaz moram 10 minut še varnostnika počakati. Ha? This is getting uncomfortable. Ne, sam gor sem zaklejen, pa mi še kakih 5 minut. Oni so že kar daleč, ne? Prav. Prav, bil sem zaklenjen na strehi Cankarjevega doma. Zaklenjen? Pička, ti materna! Ej! Ej! Ej, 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 resno! Pička, ti materna! Koga ste prasci, ej? Ej, ne, ne, tole, tole, tole se vam pomimo zmeram še. Tole se vam pomišljamo zmeram. Ne, ja, za gajbo, ja! Pol bo šli pa naprej. To, to boš na bloopersih. Ne se heca zagažim, to te bo 100% dal. Kaj da? 100% te bo dal na bloopers gar. No, neki deli, neki deli. Zaklival sem me na Cankarjev dom. Se pravi.